Guten Tag, Lana Kita. Ai, Padovan, lei. Lei, lei. Deixa ti. Deixa ti, Jacob, dei. Chaco, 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 dei de on. Ze šrafa, Jakob. Ze šrafa, to. Jakob, lei. Lei, da, Jakob, lei, ko se šraufam. Jakob, lej me. Lej, Jakob, lej. Lej, tako, tako, pa pa tako, pa tako, pa tako, pa tako. Vido, pa je zašraupano. Vido? To, to, to. Tako pa. Gde še Jakob? Gde še Jakob, dej? Svidel? Ja! Pritisni. Wow! Bravo, Jačo! Očravo je, ne me zezat. Bravo, še drugega dej. Še očravo, še drugega očravo. Enega si žele, pa še drugega očravo. Vi će me hraniti, ja sam znao. Dej to, dej to. Tega dej asistentu, tako. Zdaj pa še drugega očravo. Tega očravo. To dej meni? Te boš nazaj zašraufal? Ne. Ne me heca, to res? Ej, to kaj vedem, morate nazaj. Pa če ne boš? Ja, seveda vem, ja. Čakaj, mogli mi spod na črte. Mogoče tam na črte nekako drugače, ne vem, ne vem. Še tega odšraufa, Jakob, dej. Jakob, ne vem, tam na črti je drugače piše to. To nekako drugače pa. Kako je že to? Ne tukaj, Jakob, tukaj. Tukaj. Stisni. Eto, vidiš. Bravo, Jakob! Še tega dejta zadnjega. Ta je pa zafukan. Čakaj, malo popustili. Dal, dej. Dej še, takni. Takni sam. Takni? Porini? Še enkrat? Ne, ne. Jakob, takni. Tukaj noter. Se si rešravo? Lej! Lej! Ledi! Tam, ja, tako. Vse.